Predlagam, da kar začnemo. Torej, dobrodošli in lepo pozdravljeni, bom rekla, na naših tradicionalnih mesečnih predstavitev od Stern. Vsako leto ob koncu leta, sicer decembra, predstavljamo umetniške jaslice, tako smo predstavili že kar nekaj umetniških jaslic, jaslice slikarja Gasparija, pa lansko leto Plečnikove jaslice, letos pa predstavljamo umetniške jaslice kiparke Lize Hribar. Letošnja dinamika je seveda nekoliko drugačna, predstavitev žal ni v živo, ampak jaslice so še vedno na ogled in zato smo se odločili, postavili smo jih ob koncu leta, nekaj, malo kratko pred Božičem, in smo se odločili, da bomo predstavitev naredili v januarju in sicer nekako to sovpada z svečnico. Jaslice so v Narodni galeriji na ogled še do 2. februarja, se pravi, mogoče si jih je ogledati še jutri, čez vikend in potem v torek od 10. do 18. ure, potem pa jih bomo podrli. Cerkev je na dan svečnice uvedla blagoslov sveč in obhod z gorečimi svečami. Po obredu blagoslavljanja sveč je praznik seveda znan kot svečnica oziroma praznik luči. Hrepenimo že vsi po svetlobi, dan se daljša, bliža se pomlad. In seveda današnje predavanje je posvečeno še vedno jaslicam in nekako zaključujemo tudi ta čas. Z nami že, lahko bi rekla, tradicionalno v okviru predstavitev umetniških jaslic sodeluje kolega dr. Andrej Doblehar. Andrej Doblehar je diplomiral na oddelku za etnologijo in kulturno antropologijo ter na oddelku za umetnostno zgodovino, kjer je tudi magistriral in doktoriral. Seveda ga vsi poznamo kot televizijski obraz, zaposlen je na RTV Slovenija, kjer opravlja delo urednika, scenarista in voditelja dokumentarnih serij, filmov in omizij z področja starejše umetnosti, ohranjanja kulturne dediščine, etnoloških fenomenov in klasične glasbe. Bil je gost komentator v oddajah in omizijih RTV Slovenija. Deluje pa tudi kot kustos razstav, organizator in vodja strokovnih ekskurzij, kot predavatelj, avtor številnih strokovnih člankov in urednik monografij. Je član umetnostno-gradbenega sveta Nadškofije Ljubljana, ki spremlja in usmerja prenovo sakralne dediščine. Je tudi član strokovne komisije za arhitekturo in oblikovanje pri upravnem odboru Prešernovega sklada na Ministrstvu za kulturo. V Narodni galeriji z nami že kar vrsto let sodeluje, bom rekla že več kot desetletje, in sicer je leta 2008 sodeloval pri projektu o postavitvi največje umetnine v Narodni galeriji Robovega vodnjaka in je bil tudi avtor razstave Staneta Kregarja leta 2013. Kot rečeno, pa v zadnjih letih tudi svetuje in sodeluje ter predstavlja, strokovno predstavlja umetniške jaslice. Tako da bom uvod kar skrajšala in predala besedo kolegu dr. Andreju Dobleharju. Bi pa povedala, da so mogoča vprašanja, komentari, karkoli, kar lahko napišete spodaj v okviru webinarja, kjer so ta rubrika Questions and Answers, in bomo potem ob koncu Andrejeve predstavitve lahko tudi, bom jih prebrala, pokomentirali in upam, da se bo razvila na ta način še nekakšna diskusija. Andrej, lepo prosim, predajam besedo. Hvala. Lep dober večer tudi z moje strani. Hvala Mateji, kolegici umetnostno-zgodovinski za ta lep uvod. Hvala Narodni galeriji tudi za povabilo, za sodelovanje pri ponovni postavitvi razstave jaslic. Zdaj je že, lahko rečemo, kar tradicionalno, da Narodna galerija postavi jaslice v božičnem času. Gre za čas od 24. decembra pa do svečnice, kot je bilo rečeno. To je v bistvu slovenska šega postavljanja jaslic, po drugih evropskih državah ni tako. Vsaka država in narod ima neke svoje značilnosti v postavljanju jaslic, na slovenskem se pa držimo tradicionalne šege postavljanja na prvi sveti večer, torej 24. decembra, in jih podremo na svečnico, torej 2. februarja.
Tako je tudi v Narodni galeriji. Letošnje leto je seveda zaradi korone ali pa lahko rečemo sezona, ker gre pravzaprav za prelom konca leta in začetek novega leta, torej 2020 in leto, začetek leta 2021. Torej, letošnje leto in konec leta sta bila tudi na takšen način nekoliko drugačna, ampak smo imeli srečo, da smo lahko jaslice postavili in so tudi sedaj še na ogled. Seveda vsaka predstavitev po sredstvih elektronskih je lahko dobro nadomestilo, fotografije, spletne predstavitve, ogled živo je pa seveda vedno najboljši in tudi sam vas vabim, da še v naslednjih dneh izkoristite priložnost za ogled jaslic Lize Hribar. Mateja je že izpostavila, da Narodna galerija izbira umetniške jaslične realizacije, ki so bile v zadnjih letih zelo raznolike in pričujejo seveda o nekih umetniških interpretacijah božičnega dogodka. Torej, Božič, praznik Kristusovega rojstva, je drugi največji krščanski praznik za veliko nočjo. V ljudskem izročilu, svojimi šegami in navadami, ter v umetniški produkciji literarnih, likovnih in glasbenih del je pa, smem lahko reči, da je najbolj pomemben praznik ustvarjalnosti v celotnem cerkvenem letu ali pa koledarskem letu nas vseh. In jaslice so ta zunanji znak, zunanji prepoznavni znak in znamenje božičnega časa, ki ga ljudje postavljajo po domovih, v cerkvah, na trgih. Postavljanje jaslic je danes zelo razširjeno, je etnološki, kulturni, umetnostni fenomen, hkrati pa tudi jaslice predstavljajo polje izjemne kreativnosti. Namreč morda letos ni bilo to tako očitno in tudi razširjeno zaradi koronavirusa, ampak vsako leto se v mnogih krajih po Sloveniji zgodijo in predstavijo jasličari na jasličarskih razstavah. Zelo v raznolikih razstavah zanimivo je to, da jaslice seveda sestavljajo tradicionalno jaslična kulisa ali pa po starem poimenovanju jaslični hrib, ter figure. Gre za torej dvojnost, opažamo pa, da seveda problem kreativnosti je velikokrat ta, da je jaslična krajina izjemno dovršena, figure pa nekoliko manj. In to je bilo tudi vprašanje pri izdelovalcih figur strani kiparjev, slikarjev, arhitektov, ki so poiskali neke svoje avtorske rešitve. In to gre namreč za po Niku Kuretu, ki je bil največji poznavalec in raziskovalec jaslic, znameniti etnolog, ki je tudi napisal temeljno monografijo, po Niku Kuretu gre za tako imenovano zamrznjeno gledališče. Božični prizor se je namreč v evropski ali pa tudi slovenski umetnosti seveda pojavljal na iluminiranih rokopisih, na srednjeveških freskah. To ponovadi so s prizorom Kristusovega rojstva in pohoda treh kraljev opremili severno stran naših cerkva v srednjem veku. Potem je božični prizor seveda na baročnih freskah, na baročnih tabelnih podobah. Leopold Lajer je naslikal recimo v poznem času poznega baroka vrsto takih podob. Ampak jaslice kot postavitev, namenska postavitev tako imenovanega zamrznega gledališča, pa ni tako dolga šega. V 17. stoletju so v Ljubljani postavili prve jaslice v jezuitski cerkvi svetega Jakoba. Škof Tomaž Hren je temu botroval. Na to so se razširile po cerkvah, v meščanskih domovih na prehodu iz 18. v 19. stoletje in še na to v kmečkih domovih. Torej, jaslice niso zdaj tako stara šega, čeprav lahko že govorimo o stoletjih, ampak danes pravzaprav zelo nepogrešljiva. In ena najpomembnejših ustvarjalk, ki se je ukvarjala z jaslicami po drugi svetovni vojni in je ustvarila veliko število zelo kakovostnih izstopajočih jaslic, tako klasičnih z množico figur, kot tudi takšnih, ki so reinterpretirane na sodoben umetniški način. Takšna ustvarjalka je bila akademska kiparka Liza Hribar.
Lizo Hribar lahko predstavljamo na različne načine, lahko pa rečem, da v splošni javnosti njeno ime ni tako poznano in seveda močno upam, da se bo tudi s to jaslično razstavo njeno ime uveljavilo in je seveda izjemna priložnost in sem hvaležen, da je Narodna galerija uvrstila Lizo Hribar v predstavitev umetniških jaslic. Liza Hribar je bila rojena leta 1913 v Celovcu in sicer kot Elizabeth Charlotte von Obereigner, oziroma na kratko Lizelot Obereigner. Lizelot je bilo njeno ime, po katerem so jo klicali. Rodila pa se je očetu Henriku češkega rodu, ki je umrl kmalu, torej še ko je bila Liza dojenček v prvi svetovni vojni, ter materi Elzi Obereigner Kastel. Elza Obereigner Kastel je bila pa znana kiparka in slikarka miniatur. Njen kiparski opus smo lahko, ali pa del njenega kiparskega opusa, smo lahko pred kratkim, no, nekaj leti videli v razstavi v Mestnem muzeju v Ljubljani. Ker je oče Henrik umrl na fronti v prvi svetovni vojni, sta se Elza in Lizelot, torej naša Liza Hribar, sta se vrnili v Ljubljano k Elzinim staršem in zanimivo je, da oče Elze Obereigner oziroma ded Lize Hribar je bil Karel Kastel, tudi ljubiteljski slikar. Torej se je Liza Hribar rodila v družino, ki je imela že umetniško izhodišče. In seveda mama in ded sta jo k umetniškemu ustvarjanju spodbujala. Liza oziroma Lizelot takrat pa je opravila najprej meščansko šolo pri Uršulinkah v Ljubljani, potem pa trgovski tečaj na Mladiki. Namreč babica Lize Hribar pa ni imela toliko ali pa umetniških nagibov in je rekla, da mora upraviti nekaj, kar bo bolj realnega. No, torej je upravila trgovski tečaj. Ampak hkrati so ji doma dovolili, da je obiskovala v letih 1929 in 1931, obiskovala je tečaje na likovni šoli Probuda v Ljubljani. Šola Probuda, kjer so poučevali klasične umetnostne zvrsti, hkrati so pa tudi se zelo zanimali za ljudsko in umetno obrt, kar je pomembno v primeru Lize Hribar, ker se je potem temu tudi izjemno sama posvečala. In na fotografiji na ekranu imamo iz leta 1930 že Lizo Hribar, kako ustvarja kip. Nadalje je pa Liza Hribar se odločala za umetniški poklic, sama je želela iti na študij v München, ampak ker je tudi njena mama Elza Obereigner študirala na Dunaju, na Dunajski damski akademiji oziroma Wiener Frauen Akademie, so pač na družinsko željo so Lizo poslali na Dunaj, na študij kiparstva na Damsko akademijo. Tam je študirala v leti 1931 do 1935 in diplomirala na kiparskem oddelku. Njen profesor je bil Heinrich Zita, to je bil takrat znan kipar, ki je bil tudi kasneje direktor Damske akademije in tudi profesor je bil recimo Ferdinand Kitt, ki je bil slikar. Ona je leta 1935 diplomirala na Damski akademiji. Seveda ta razmerja med narekovajih običajno akademijo in akademijo za ženske so bila seveda predmet študija mnogih kolegic umetnostne zgodovine in seveda vprašanje odpiranja žensko umetnosti, ampak to bi presegal naše današnje srečanje. Po letu 1935 je Liza odšla na različna študijska potovanja v Nemčijo, Italijo, Francijo. Zanimivo je, da je v Parizu delala v ateljeju Vena Pilona. Potem se je vrnila na Dunaj, kjer je opravila tečaj cizeliranja brona. V Radovljici pa je pri podobarju Janezu Resmanu opravila mojstrila se je v rezbarjenju v lesu. Leta 1938 se vrne v Ljubljano,
Sploh seveda v Avstriji je nastopila pač težka doba z nacistično priključitvijo, torej so jo pozvali, vrni se takoj v Ljubljano. In si je v Prečni ulici, kjer je družina imela tako rekoč ne samo hišo, ampak cel kvart, v Prečni ulici si je ustanovila, utemeljila svoj atelje in začela z delom. Njeno delo, umetnostno kiparsko, bi lahko razdelili v dve fazi. In sicer v prvo fazo, to je doba do konca druge svetovne vojne. In v drugo fazo, to je pa doba po drugi svetovni vojni. Te dobe seveda delimo po načinu dela, po motivih, ki jih je izdelovala in tudi po možnostih vključitve in udejstvovanja v javnem umetniškem prostoru takratne Ljubljane. V zgodni fazi je delala otroške portrete v glini, bronu, lesu in tudi recimo 1938. leta sodelovala s svojimi deli v Jakopičevem paviljonu na razstavi Otrok v sliki in plastiki. Potem ob otroških portretih, tukaj recimo vidimo portret Majde Sever, to je še zgoden portret, še iz tistih predštudijskih let, vidimo pa hkrati tudi alegorično celopostavno figuro, pravzaprav akt, z naslovom Pomlad iz leta 1938. To je pa drugi motiv, torej celopostavne figure, ki jih je izdelovala v nekem, lahko rečemo, v plastičnem, stiliziranem realizmu. Ona je v tej prvi dobi pokazala velik umetniški talent. Nekatere figure so ohranjene in jih poznamo, nekatere so ohranjene na fotografijah. Zdaj, pokazala je pa tudi izjemen družaben smisel in smisel za vključitev v neko umetniško sceno tistega obdobja. Družila se je s kulturniki tiste dobe, seveda je tudi sama sodila svojo družinskim pedigrejem v nek ljubljanski kulturniški krog. Te ljudje so pa bili pravzaprav vidni umetniki in kulturniki predvojnega in povojnega časa. To je bil recimo Josip Vidmar, Oton Župančič, Ciril Kosmač, Lili Novi. Z Lili Novi se je Liza Hribar izjemno spoprijateljila. V spominjih je ohranjeno, da je Lili Novi kar prespala včas na kavču v ateljeju pod njihovih dolgih večernih in nočnih druženjih. In kasneje je Liza tudi ilustrirala občasno, res občasno je delovala tudi kot knjižna ilustratorka in je ilustrirala pesniško zbirko Lili Novi za otroke, Majhni smo na tem velikem svetu. V to družbo pa je hodil tudi Zoran Hribar. Zoran Hribar je bil pa eden od sinov in hčera, veliko otrok je bilo, ljubljanske meščanske družine, izjemno vidne, vplivne in bogate, to sta bila Dragotin Hribar in Evgenija Šumi. Imeli so tiskarno, tovarno bombonov in slačic Šumi ter pletenino. To so pravzaprav neke take znamke, danes se reče temu brand, ki so zaznamovale ljubljansko pač družbo, ekonomijo in ne nazadnje tudi umetnost, saj so bili tudi meceni. No, recimo omenam recimo lahko tudi iz te družine Dragotina Hribarja, Rada Hribarja, ki je bil, lahko rečemo, graščak na Strmolu, žal je med drugo svetovno vojno skupaj ženo bil ubit, Drago Jančar pa ima jo posvetil roman To noč sem jo videl. Torej, ta družina je bila vidna in izjemno pomembna. Zoran Hribar igral je violino v orkestru in je vozil avto in zanimivo je, da je tudi prevažal te prijatelje okrog. Zoran Hribar pa Angelika Hribar sta se v leta 1939 poročila. In če smo prej govorili o Lizelot Obereigner, lahko od poroke naprej govorimo samo še o Lizi Hribar. Lizelot Obereigner se je preimenovala v Lizo Hribar. In Dragotin Hribar in Zoran Hribar in Liza Hribar sta imela 4 otroke in posebej dragoceno je, da za družinsko dediščino, ne samo kiparska dela, ampak tudi za študij družinske dediščine skrbi hči Angelika Hribar,
Ne vem, če je danes z nami, ampak ona je tudi napisala med drugim družinsko kroniko Dragotina Hribarja in Evgenije Šumi. To je v bistvu izjemno in obvezno branje za vse, ki vas zanima ljubljansko meščansko življenje, sploh pa življenje te družine, o katero se recimo tudi priženil Izidor Cankar, torej družina, ki je izjemno vplivala na ljubljansko meščansko sredino in vam vsem to lepo priporočam. In Angelika Šumi, torej hči Lize Hribar, je izjemen vir informacij o svoji mami in tudi lastnica in skrbnica njenih del. Med drugo svetovno vojno sta zakonca Hribar podpirala sprva OF, ampak sta se potem zaradi pač komunističnih idej, ki so bile močne v OF, sta se od te sredine umaknila, kar je bila posledica, da sta bila na Nargodetovem procesu leta 1947 obtožena. In sicer na mnogo let zaporne kazni, Zoran Hribar je odsedel 6 let, Lizo so pa po nekaj mesecih izpustili, ampak je izgubila vse pravice in čeprav je bila članica Društva slovenskih likovnih umetnikov, ni smela razstavljati, sledila je popolna umetniška izolacija. Torej, to je eden temeljnih oziroma glavni razlog, zakaj je bila Liza Hribar kot kiparka dobesedno odrezana iz neke umetniške sredine in zakaj pravzaprav njenega dela nismo poznali. Upam seveda, da bomo nekoliko tudi s tem predavanjem vse malo osvetlili ta pol njene umetnosti in tudi del umetniške produkcije kipark po drugi svetovni vojni. In seveda, kaj je ta izolacija pomenila? Problem je seveda v tem, da ona ni smela razstavljati in tudi ni imela nikakršnih pogojev za izdelavo neke monumentalne plastike. Zato je začela tudi za preživljanje družine izdelovati dekorativno malo plastiko. Zanimivo je to, da takoj po letu 1945 se je Liza z enim takim velikim angažmajem vključila v, lahko rečemo, izgradno neke pač nove realnosti in je na terenu, ker je, kot sem že dejal, v umetniški šoli Probuda se že seznanila slovensko ljudsko in umetno obrtjo. Takoj po vojni leta 1945 je ona šla na teren in v sodelovanju z etnologi iskala različne izdelovalce, torej neke ljudske obrti, lončarje, suhorobarje in tako naprej, z namenom, da bi takšne izdelke prodajali v podjetju, ki so ga ustanovili na osnovi nekdanje lectarije na Kongresnem trgu. Lectarije družine Frajer. Lansko leto smo predstavili jaslice arhitekta Jožeta Plečnika, ki jih je izdeloval prav za lectarijo za družino Frajer in na podlagi te prodajalne in te tradicije lectarije je bilo ustanovljeno podjetje Dom Ljubljana, kjer je pa Liza sodelovala ne samo s to agitacijo in s temi obstajajo zelo zapiski, kako je ona to hodila okrog in kako je to predstavljala in propagirala te različne umetnike, ampak je za nas pomembno to, da je Liza začela izdelovati malo dekorativno plastiko. To je v bistvu bil kakovosten okras domov, danes je pa pravzaprav zbirateljski izdelek, ki ga lahko tu pa sem najdemo na Bolšjaku v Ljubljani, torej na Bolšjem sejmu in predstavlja pravzaprav zelo zanimiv kos umetniškega udejstvovanja in povojne pravzaprav želje po uveljavitvi neke kakovostnega spominka in malih predmetov za okras domov. Tukaj vidimo na tej prezentaciji en majhen izbor teh izdelkov, ki jih je Liza izdelovala serijsko, večinoma serijsko po modelih, nekatere izdelke pa je izdelovala tudi avtorsko in so unikati. To so bili izdelki v žgani patinirani glini in sicer je izdelovala, kot vidimo tukaj recimo nebesna znamenja, dvojčkasta, potem ali pa okroglo nebesno znamenje, reliefno znamenje raka, znamenje raka. Torej, izdelala je veliko variant raznolikih nebesnih znamenj, bodi si figuralnih, tako rekoč v polnem reliefu ali pa kot plakete. Izdelovala je svetilke,
svečnike, gumbe, broške, okvirje za slike, male figurine. En takšno figurino narodne noše vidimo na fotografiji in to je bila pač neka variacija, njena variacija umetniška na temo te ljudske in te pač lahko rečemo neke ljudske noše in ljudskih obrti, ki jih je ona v svoji mali plastiki interpretirala. Potem so bili, vidimo tudi na fotografiji, angelčki, takrat so mi rekli amorčki. Potem vidimo desno, vidimo en tak svečnik. Značilno pa je, da so te figure zasnovane velikokrat, največkrat v podobi puta, dečka, ki ima značilen obraz s polnimi lici, odprtimi usti, prifrknjenim nosom, polnimi valovitimi lasmi, s čimer bi lahko celo slogovni rekli, da se malo navezuje na neke baročne angelčke. Seveda jih pa moderno, stilizirano interpretira v duhu seveda z modernizmom, nikoli pa seveda ona ni šla v neko abstrahiranje, ampak seveda, ker je želela stvari tudi prodati in s tem zaslužiti za preživljanje družine, je seveda ohranjala realnost in neko prikupnost, bi lahko rekel. Zanimivo je tudi to, da je izdelovala mnoge sakralne kiparske izdelke, bodi si manjše, ki jih je prodajala na svojem domu, sakralnih stvari, seveda kropilničkov, jaslic, angelčkov, svetnikov ni mogla prodajati v domu, ampak v svojem ateljeju. Za mnoge cerkvene in zasebne naročnike pa je izdelala križe, križeve pote, angele, svetnike, Marije z Jezusom in jaslice in s tem se je uvrstila v tako rekoč eno najvidnejših ustvarjalk povojne sakralne umetnosti. Značilno je, da je sodelovala tudi z arhitektom Jožetom Plečnikom in je naredila okras njegovega keliha, ki se imenuje Erklaučev kelih in na to so še ponovili te figure, male figure, ki jih je Plečnik vključil v svoj kelih tudi še na enem drugem kelihu, kelihu svetega Jurija. Zdaj, lahko bi imeli celo predavanje o njenih sakralnih delih, ampak recimo izpostavim tri sakralna dela, na levi strani je Rožnovenska Mati Božja, pravzaprav zanimiv tak sodoben koncept, kako Marija izstopa iz stene. Gre za delo iz leta 1969 v samostanski kapeli pri Sveti Trojici v Slovenskih Goricah. Potem morda najbolj zanimiva je srednja slika, to je okras kapele Marije pomagaj na Brezjah iz druge polovice 50-ih let. Namreč, danes, če gremo na Brezje, lahko vidimo seveda čudovit izrezbarjen akantov oltar iz leta 1977, ki je delo kiparja, rezbarja Maxa Berganta iz Kamnika. Max Bergant je naredil oltar za brezjansko podobo Marije pomagaj, s katero jo danes neločljivo povezujemo in si te podobe Lajerjeve slike Marije pomagaj ne moremo predstavljati brez tega zlatega akantovega okvirja. In Bergant je izdelal tudi še množico, ali pa lahko rečem, še kar nekaj teh okvirjev za podobo Marije pomagaj oziroma njene kopije v Ljubljanski stolnici, v Župnijski cerkvi svetega Jakoba, v Škofji Loki, v Župnijski cerkvi v Žalcu in tako naprej. Pred tem pa so v sredini 50-ih let uredili tak oltar, kot ga vidimo na fotografiji. To je bil arhitekt Janko Omahen v sodelovanju z kovaškimi mojstri iz Krope, ki so ustvarjali pravzaprav neko steno za Marijo pomagaj in pozlačen baldahin. Liza Hribar je pa prispevala štiri angele. Dva sta na putih kot svetilki in dva, ki sta ob Mariji pomagaj. Ampak žal, lahko rečem, ta oltar je imel izjemno estetsko vrednost in je bil tudi izjemen, pravzaprav modernistični dosežek, neke modernistične umetnosti in umetne obrti. Torej, izraz pravzaprav dobe, torej sredine 20. stoletja, ampak ga je v 60-ih letih že arhitekt Vurnik spremenil ob prenovi bazilike in umestil namesto Lizinih kipov drugačno rešitev.
Kasneje pa, kot sem rekel, so ga nadomestili celostno z novim rezbarskim okrasom Maxa Berganta. Torej, to je neka taka majhen ekskurs po razvoju kapele Marije Pomagaj na Brezjah. Tretja sakralna umetnina, to ni velikih dimenzij, ampak je zanimiva in simbolno pomembna, pa je plaketa svetega Cirila in Metoda. Leta 1962 je bilo praznovanje 500-letnice Ljubljanske škofije. Takrat je bilo veliko slavje in takrat so prišli pred tem praznovanjem na idejo, da bi ob tem prazniku, ob tej 500-letnici, vsako župnijsko cerkev umestili bronasto plaketo z svetim Cirilom in Metodom, ki sta takrat postala zavetnika Ljubljanske škofije, prej sta bila to Mohor in Fortunat. Torej na tej plaketi sta ta svetnika, podoba Marije Pomagaj na Brezjah, spodaj pa Ljubljanska stolnica. To so res umestili v mnoge cerkve, ampak ne vse, ker je projekt nekako zastal. Je bilo pa zanimivo, da sem sam na Ljubljanskem bolšjaku dobil bronast odlitek prav tega, te plakete svetega Cirila in Metoda. Seveda, jaslice so pa tisto, po čemer morda Lizo Hribar najbolj poznamo, ker jih lahko tudi vidimo v bistvu v cerkvah, ne? In so tudi pač na ogled, kjer jih postavljajo. Moram pa pripomniti, da zanimivo je, da celoten krog nebesnih znamenj lahko vidimo v ljubljanski trgovini oziroma urarni Bazel na Cankarjevem nabrežju. Če ima gospod Bazel odprto vitrino, se splača je pogledati in to je še ena priložnost, da lahko vidimo dela Lize Hribar tako rekoč v javnem ljubljanskem prostoru, druga priložnost so pa seveda jaslice. One prve jaslice, velike cerkvene barvane jaslice iz gline naredila za podružnično cerkev imenovano kapelca, torej Marijino podružnično cerkev v Kropi. Namreč Lizo Hribar so zaradi pač njene odmaknjenosti in nemožnosti pač javnega nastopanja in delovanja, seveda tudi odkupovanja del po drugi svetovni vojni, so v Kropi povabili, da predava na umetni kovaški šoli in hkrati so znameniti kovaški mojster Joža Bertoncelj in domačini pri njej naročili velike cerkvene jaslice, torej za Marijino podružnično cerkev. Vidimo jih na fotografiji in vsako leto jih še vedno postavljajo in na televiziji Slovenija smo jih pred leti vključili v film Nazaj k nedolžnosti, film o slovenskih in italijanski jaslični tradiciji. Torej 1947 nastane te jaslice in zanimivo je videti, da so to mnogo figuralne jaslice, ki pa jim je ob nekih standardnih jasličnih figuricah dodala zgoraj v vrhnem nadstropju lokalno posebnost. To so pa koledniki, kroparski koledniki, ki so hodili okrog in v tem času Božiča prepevali. Torej imajo jaslice seveda ne samo likovno vrednost, ampak tudi posebno etnološko lokalno sporočilo. Potem je pa ona izdelala celo vrsto jaslic za cerkve, samostane, cerkvene ustanove, torej neke velike jaslice, bodi si v patinirani ali barvani žgani glini. Namreč zanimivo je to, da je sama po lastnem pričevanju imela raje jaslice v žgani glini, torej patinirane. To so takšne, kot jih vidimo na levi strani prezentacije. To so jaslice v župnijski cerkvi v Trnovem v Ljubljani. To so velike jaslične figure, ki jih je samo pobarvala, oziroma patinirala, pardon. Ljudje pa so rajše imeli jaslice, ki so bile iz barvane žgane gline. Namreč jaslice so v tradiciji nekaj živopisnega in zato so ljudje raje naročali takšne, ki so bile pobarvane. In na desni vidimo torej ta glavni motiv Marije, Jožefa, Jezusa in enega kralja iz jaslic v bogoslovnem semenišču v Ljubljani. Te so bile pobarvane, ampak ker je barva z leti izbledela, mi namreč govorimo o obdobju pravzaprav več desetletij, ko je ona ustvarjala te figure bodi si za dom Ljubljana ali pa jaslice za cerkvene in zasebne naročnike. Zdaj, vrsto jaslic, ki jih omenjam,
je naredila, bodi si torej Trnovo, vidimo bogoslovne semenišče, vidimo za Mariborsko stolnico, potem župnijske cerkve v Hočah, v Kisovcu, potem za cerkev svetega Roka v Izoli, potem tudi jaslice za slovenski zavod Slovenik v Rimu. Potem seveda, to so jaslice z velikimi figurami, naredila je pa tudi vrsto jaslic za zasebne naročnike, ki so bile pa seveda manjše in seveda primerne postavitvi v domovih. To je seveda jasno, ne. In zanimivo je, da je seveda za jaslice naredila tudi osnutke in te osnutki so velikokrat danes še posebej zanimivi, ker so zelo abstrahirani in imajo posebno neko ekspresivno noto. Če so bile cerkvene jaslice, torej te večje figure vedno avtorski, izvirni unikat, je pa za domove delala bodisi unikate, bodisi pa jih je po lastnih unikatih reproducirala. Zdaj, sama je pa želela, da se ta kakovostna jaslična produkcija razširi med ljudi, ker po drugi svetovni vojni je dobre jaslice bilo izjemno težko dobiti. Avtorske jaslice so recimo v današnjem času dostopne, da se jih naročiti, takrat je bil pa to problem in je prevladoval kič. Je pa res to, kar so mi zaupali nekateri lastniki, da jaslice Lize Hribar niso bile poceni. Ne? In zanimivo je, da Liza Hribar je seveda na tak način, lahko rečemo, tudi cenila svoje delo in svojo izobrazbo in produkcijo, če smem tako reči. Ne? Na tej fotografiji, ki je zdaj v prezentaciji, pa vidimo neko posebnost. Namreč, Liza Hribar je na eni strani delala mnogo figuralne komplete jaslic, na drugi strani pa je razvila torej izvirne nove avtorske rešitve, ki jih je upeljalo v slovensko jasličarstvo. In to so namreč jaslice v kosu. Vidimo tri variante jaslic v kosu, ene, ki so samo patinirane in predstavljajo v bistvu božični dogodek z osrednjimi figurami, torej v nekem hlevčku je sveta družina z angelčkom, ovčkom in enim pastirjem. Ali na drugi fotografiji je takšna barna varianta, kjer je še bolj reducirana. Na tretji fotografiji je pa zanimivost, namreč vidimo dve fotografije ena na drugo, to so pa dvostranske jaslice. Namreč na zgornji fotografiji je božični prizor, kjer pridajo k jaslicam v to votlino pastirji. Na spodnji fotografiji pa se seveda 6. januarja na praznik treh kraljev se jaslice obrnajo in je prizor poklona svetih treh kraljev. Torej, kaj takšnega v slovenski jaslični tradiciji pred Lizo Hribar nismo poznali in je izjemno domiselna rešitev. Ker seveda v jaslicah poznamo, da se v neko jaslično celoto za praznik treh kraljev 6. januarja postavi jo figure svetih treh kraljev ali pa še kakšno kamelo zraven. Tukaj imamo pa jaslice, ki so razstavljene v Narodni galeriji, torej za letošnjo sezono. Lahko rečem, to so jaslice zasebne zbirke, lahko pa rečem, to so jaslice, ki jih imam sam doma in jih tudi postavljam. In mi je seveda v veliko veselje, da sem jih lahko delil z vami, tako na razstavi kot danes tukaj na tej predstavitvi. Gre za obsežne, lahko rečem, in bogate družinske jaslice, ki lahko rečemo imajo standarden nabor figur. To je sveta družina, Jožef, Marija, Jezus, pastirji, trije kralji. Ta bogato se vidi tudi po kamelah in spremstvom, ki jih je Liza Hribar vključila v ta jaslični komplet. Zanimivo pa je, da je ona razmišljala tudi o celostni postavitvi. Namreč vključila je tudi neko tako kuliso, ruševino in iz te ruševine kulise gledata osel in vol, zadaj je obesla v bistvu reliefno v bistvu perilo. Ne? Torej, razmišljala je ne samo o posameznih figurah, ampak o celoviti postavitvi jaslic. Tukaj smo pa že seveda pri tem tematiki, problematiki, ne samo figur, ampak celostne postavitve jaslic z mahom, z nekim hribom, z nekim zelenjem, kar vse spada v postavitev in tradicijo slovenskih jaslic.
V Narodni galeriji smo se o postavitvi jaslic želeli, pravzaprav smo želeli izpostaviti likovne prvine jaslic, zato smo jih postavili na nevtralno zeleno podlago, ki imitira mah, s čimer naj pridajo te prvine kiparskega ustvarjanja do izraza. Kakšne so te prvine? Nekaj smo že rekli, puto, deček z značilnim obrazom je eden najbolj prepoznavnih izrazov Lize Hribar. Včasih me kdo sprašuje, joj, a je to od Lize Hribar sem videl oglas ali pa videl sem neko delo na Bovšem sejmu starin, pa rečem, ja, Lizo Hribar se da prepoznati med zbiratelji. Da se jo prepoznati po značilnem motivu, svoja dela je velikokrat tudi podpisovala z nekim monogramom ali pa z podpisom Liza Hribar. Gre pa, kar vidimo tudi v tej jaslični skupini, gre za poenostavljen, stiliziran realizem, ki pa ohranja seveda še vedno jasno prepoznavnost. Značilno pa je, morda iz te celostne postavitve ni toliko razvidno, ampak da je dala vsaki figuri prepoznaven karakter. Vsaka figura ima nek svoj psihološki karakter, v katerem pa Liza Hribar, lahko rečemo, kombinira izraz miline s trpkostjo. Torej, milina in trpkost, s čimer je na nek način povezala svoj karakter in tudi tragično, povojno, osebno izkušnjo. Kot sem že rekel, v nekaterih delih da več ekspresivnosti v obdelavi površine, žgane površine gline, kar je bolj razvidno v avtorskih izvirnih delih, nekoliko pa manj v tistih, ki so seveda odlite po lastnih kalupih. Torej, slog, obdelava ter izraz so tisto, s čimer Liza Hribar doseže svojo posebno umetniško prepoznavnost. Liza Hribar je svoja dela prvič predstavila na razstavi kar v svojem ateljeju leta 1991. To je bilo junija, ko smo se osamosvajali, je priredila razstavo in takrat se je svojimi deli prvič predstavila. Kasneje se je predstavila, oziroma njena dela so predstavila v frančiškanskem samostanu v Novem mestu 1994, v galeriji Ars Sacra v Mariboru 1995, v cerkvi svetega Petra v Piranu 1997, gre za razstavo jaslice v piranskih cerkvah, ki jo soustvarja akademska slikarka in restauratorka Mira Ličen Krmpotič, ki je bila tudi osebno izjemno povezana z kiparko Lizo Hribar in je tudi ena tistih, ki so jo propagirali in ki so jo poznali in njena dela predstavljali. Obsežnejša razstava je bila v Kovaškem muzeju v Kropi leta 2003, potem kasneje spet v Piranu na razstavi jaslic. Ob stoletnici rojstva pa sem sam skupaj z hčerko Angeliko Hribar sva naredila razstavo v galeriji Družina. To so bile jaslice in dekorativni izdelki za ljubljanski dom. To pa je bila prva predstavitev Lize Hribar v javni galeriji v Ljubljani. Torej, sledi pa galerija, Narodna galerija s predstavitvijo jaslic v tem nizu, tradicionalnem nizu predstavitev umetniških jaslic, ki jih predstavljajo v Narodni galeriji in s tem obujajo ne samo spomin na umetnike, ampak tudi spomin na slovensko jaslično tradicijo, ki je večinoma ljudsko-obrtnega značaja z številnimi avtorji. Mateja Brešča, ki je na začetku omenila Gasparija, potem Plečnika, omenil bi tudi jaslice, ki so nastale po srednjeveških freskah za predstavo Osel na Zarenski in jih je izdelala Agata Frajer Majaron. Torej, v Narodni galeriji sledijo enemu takšnemu principu predstavljanja umetniških jaslic. Verjamem, da v prihodnih letih takšnih predstavitev ne bo zmanjkalo, saj so številni umetniki
v slikarskih, kiparskih in drugih delih, pa v literaturi in v božični pesmi, seveda podoživljali božično zgodbo. Lahko rečem, da jo s tem predstavljajo tudi nam v današnjem času. Sklenil pa bi z neko mislijo, s katero je Liza Hribar izdelovala jaslice in s katero je na nek način pospremila svoje jaslice, ki so bile v cerkvah, še zlasti pa v domovih. In sicer sama je rekla, da na jaslice prinesajo v družino in dom toplino, izdelovala jih je pa z veliko zavzetostjo in pobožnostjo in to je želela, da prenese tudi v tiste domove, ki jih bodo njene jaslice krasile, torej lepoto, mir in toplino in to je sporočilo ne samo ustvarjanja Lize Hribar, sporočilo njenih jaslic, sporočilo razstave v Narodni galeriji, ampak tudi moja želja za vse vas, ki danes spremljate to predavanje, da ob koncu, čeprav je Božič že kar nekoliko oddaljen, ampak vendarle pred svečnico, ko v slovenski tradiciji pospravljamo jaslice, sporočilo vsem vam, ki naj zaživi pri vas doma in se nadaljuje skozi celo leto. Hvala lepa. Andrej, najlepša hvala za to izčrpno in zanimivo predstavitev kiparke Lize Hribar, ki je seveda, lahko bi rekli, manj poznana in pravzaprav prezrta umetnica. Obenem sem tudi vesela, da si povedal, da so jaslice, ki so na ogled v Narodni galeriji zasebne lasti v Ljubljani, da so tvoje jaslice, in se ti v tej priložnosti tudi lepo zahvaljujem za tvoje prijazno posojilo, ne samo predavanje, ampak posojo jaslic. In bi te vprašala, seveda predvidevam, da letos si imel pa kakšne nadomestne iz svoje zbirke, ker vemo seveda, da si tudi zbiratelj, da zbiraš ne samo jaslice in umetnine tudi. Ja, tako bi rekel, ne. Jaz imam kar nekaj kompletov jaslic in mogoče kolobarim na 3, 4 ali pa celo 5 let z različnimi jaslicami. Od Lize Hribar imam ene jaslice v kosu, potem imam te jaslice, ki so postavljene v Narodni galeriji, potem še ene patinirane jaslice. Kot zanimivost, takole lahko pa pokažem še ene take mečkene jaslice, v enem takem mini hlevčku, torej kam se seže ustvarjanje Lize Hribar, kako je Liza Hribar pravzaprav v velikem in v majhnem formatu ustvarila prepričljive jaslične celote. Letos pa nimam jaslic Lize Hribar, te še pridejo na vrsto, imam pa stare keramične figure nabrane iz vseh vetrov. Odlično, prepričana sem, da tudi za prihodna leta ne bo zmanjkalo idej za še nove predstavitve umetniških jaslic. Samo trenutek. Se pravi, imamo vprašanje. Je še kdo, ki po njenih kalupih izdeluje figurice, zanima gospod Ljudmilo? Ja, moram reči, da Mira Ličen Krmpotič, tudi sodelovala z Lizo Hribar. To bi v bistvu rad omenil. Izpostavil sem, da je Liza Hribar seveda za preživetje družine, sploh ker je bil njen mož Zoran v zaporu po nagodetovem procesu, za preživetje družine čisto pač realno je delala različne figure, sploh te za dom in tudi jaslice. In zanimivo je to, da pri tej obrti, torej ulivanju figur v kalupe, je sodelovala cela družina, tudi mož, tudi otroci. Seveda je pa Liza Hribar na koncu vedno vsako figuro vzela v roke, jo dodelala. Zdaj, kasneje je po njenih kalupih nekaj jaslic izdelala Mira Ličen Krmpotič v Piranu, ampak problem tega je, da seveda kalup se iztroši. In če so bili prvi odlitki še psihološko karakterno s potezami še dodelani, so se pa te poteze kasneje začele izgubljati in seveda takšno produciranje ni imelo več smisla. Ne? Ja, res je. Kalup nekaj časa, v zelo kratkem času se tudi ta guma noter in tako naprej vse to nekako uplahne in se podobe se izgubi. Gospa Irena piše, se zahvaljuje za predavanje.
Pravi, da je zanimivo tudi za tiste, ki jaslic ne postavljamo, sploh v protestantskem delu Švice ni te tradicije in pošilja lepe pozdrave. Tako, Andrej, jaz se še enkrat lepo zahvaljujem, upam, da bomo to tradicijo v Narodni galeriji nadaljevali. Obenem bi povedala, da je seveda v galeriji, bom dodala, ko povsem drugače so videti jaslice v živo, kot so na tej zadnji fotografiji predstavitve dr. Dobleharja, tako da še enkrat vljudno vabljeni v Narodno galerijo, dokler je galerija še odprta, upamo, da bo. Seveda je prvo nedeljo v mesecu je tudi brezplačen vstop v stalno zbirko. Naj omenim, da bo, da je seveda na ogled še vedno razstava praških umetnin iz Praškega gradu, zbirke Rudolfa II. In sicer do 21. februarja. Na ogled je predstava kiparja, razstava kiparja Frančiška Smrduja, kjer predstavljamo donacijo njegovih mavcev in glinenih osnutkov. In seveda, ko bo priložnost tudi za tiste, ki prihajajo iz drugih regij, vsekakor pa je bo predavanje posneto in si lahko tudi na ta način ogledate naša predavanja. Poleg tega pa ne omenim, da naslednja odstiranja, februarska odstiranja, bomo predstavili na 8. februar na kulturni praznik, ko bo magister Gojko Zupan predstavil risbe za grafike Zorana Mušiča. Tako da še enkrat se dr. Dobleharju lepo zahvaljujem, zahvaljujem se tudi vsem udeležencem in se lepo pozdravljam. Hvala lepa. Hvala. Nasvidenje. Hvala.